torej vseh naših 10 praktično nominirank naslavlja problem, rečemo temu, ekstremnega individualizma in pomankanja solidarnosti med ljudmi, sočutja. In v vseh teh razpravah, ki smo jih imeli z nominirankami, smo prišli do pomembnega zaključka, da moramo spodbuditi k skupnosti. In prav torej zaradi vsega naštetega smo se odločili, da letos prvič vse nominiranke za ONO 365 razglasimo za zmagovalke. Ker je ženska vloga res pomembna in se mi zdi ful lepo, da to, če dali bolj cenimo, damo neko priznanje in pač ne pozabimo na to. Kot prvo na 365 predstavljenega izmed čudovitih izborov, čudovitih dogodkov, tudi ciljna grupa, katere mi z našimi modeli želimo naslavljati, je povezana zravno z ONO 365, torej predstavnice, ki bodo tukaj, se pravi v njihovih čudovitih oblekah in tako dalje, so ravno tiste osebe, katere mi želimo z našimi vozili varno pripeljati od točke A do točke B in vsem njihovim dogodivščinom proti, tako da ta neka sinergija je bila čista neka logična odločitev tudi z naše strani. Nedolgo časa nazaj so ženske vstopile v družbo na način, da se lahko samo uresničijo. In zato je pomembno, da to spodbujamo in da v bistvu, da se tudi ostale ženske ne bojijo več pokazati svoje ženske energije in ženskosti, ker je lepa. In je prav, da se pokaže. In zato jaz vedno pravim vsem ženskam, pokažite svojo ženskost in nosite jo ponosno. In jaz iskreno čestitam vsem današnjim nagrajenkam, ki so tudi vse nominiranke in toplo pozdravljam to odločitev, da letos ni bila v ospredju tekmovalnost in izbor ene ženske, ker je vsaka posebna. Prav vsaka ženska je posebna in prav vsaka ženska si zasluži naziv ONO 365. Torej vse veste naše ONO 365.